veliko na tem pripovedovanju teh zgodb dolinskih. Ne? Grem domov v novo mesto. Ni bilo tako, ali poh, kad zdaj zvoni, ne? Vse, če gledamo, že sploh pride do inštrumentov. Ne? Če so bili oni zelo dobre vole, so nas na koncu vaj za 10 minut spustili noter, ali pa smo se lahko dotaknili kakšne električne gitare, to je bilo tako, kot danes dolgo Ferrarija, ne? Približno ta razmerje. No. Ker bil sem daleč in bil sem daleč od ponorelega sveta. Mi smo hoteli biti v bistvu odraz družbe, v kateri živimo. Mi smo hoteli v bistvu biti odsev tega, kako ljudje živijo, kaj počnejo, če so se bojijo, kaj se radostijo. Ta star so udarjen, ta mlad pa pokvarjen. No in iz tega obdobja najboljš, kar se je dalo zgoditi, so bili pač bacili. Ko mi smo trenirali na Trški gori v naši zidanci, ne? Pomemben je bil imidž in ta imidž je bil takrat za naše razmere res nekaj posebnega. On je dal muziko gor in potem, ko smo mi poslušali to muziko z njim, on je bil čisti sebe. Predvsem je bend dozorel, zato ker smo tako dolgo delali. Ne? Komu zvoni česne dožnosti? 98. leta smo imeli največ pila v bistvu. Iščem miru in kraja, kjer bo obrano vse. Prvo se moraš dobro zapiti z nekom, ne? pa on pozna nekoga, ki igra bobne, pa on igra bas, pa tako, ne. Move Knowledge Band je men eden boljših live actov. Domeške muzike, jaz bi rekel tako, hvala Bogu, ni več, da je to pač slovenska glasba, ne.